I've been looking for a reason. Dobrodošli. Vsi, ki še niste spili svoje prve jutranje kave. Dobrodošli očetje, ki bi pred pravljico spekli še palačinke, pa ste ostali brez mleka. Dobrodošli vsi, ki malicate v službenih vozilih. In vsi, ki ste prišli po žvečilne gumije, odšli pa z avtomobilskimi gumami. Vsi, ki doma nimate nikogar, ki bi za vas prevzel paket. Dobrodošli turisti v tranzitu, ki ste gorivo natočili na... Numatkaj. In vsi, ki pri nas ne natočite, ampak samo odtočite. Vsi, ki ste se prvič pripeljali sami. In vsi, ki vam ni vseeno za naš planet. Dobrodošli vsi mladi pari, ki še nimate svojih stanovanj. Dobrodošli vsi, ne glede na svoje barve ali prepričanje. Dobrodošli pri nas, na poti. Petrol.